Arhitekturna skupina Superform je nocoj v arhitekturnem muzeju razgrnila izbor projektov iz svoje prve petletke. Njihov delokrog je širok, od arhitekture do notranje opreme, od industrijskega oblikovanja do prvih poskusov urbanističnih zasnov. Kaj je torej glavno sporočilo razstave? To je kar naslov, odmik od stereotipov. Se pravi, spremeniš, začneš, zbrišeš vse, kar si imel do zdaj v glavi in začneš iz nule, iz tabule raze in v resnici pogledaš, kaj je potreba človeka, kaj je potreba prostora, kaj človek rabi. Da ne razmisliš o formi, o končnem produktu, ampak se vprašati, zakaj. In to je odmik od stereotipov. Trdita, da sta izven stereotipov, da sta najpomembnejša proces dela in ideja, ki jo obliči konca in izpiše zgodbo vsakega projekta.